Celoten božični čas smo imeli ta simbol luči in tudi naš Gospod Jezus večkrat uporabi ta simbol luči, da bi označil, kako tudi mi moramo biti otroci luči, kot je tudi nekje rečeno po njegovih besedah. In da seveda ta pokvarjeni rod, ki je na svetu, ki ni sprejel Kristusa in tako, ki ne sprejema Kristusa, ki ga noče sprejeti, upajmo, da mi nismo med temi, da je, če rečemo z domačimi besedami, bolj prefrigan kot otroci luči. Ne? Vabi pa nas tudi, da moramo biti podobni tistim, ki so pripravljeni, ki imajo svoja ledja opasana in svetilke prižgane. Torej spet prižgane svetilke. In tako kot pametne device moramo paziti, da je dovolj goriva v teh svetilkah. Takrat so seveda uporabljali olje kot gorivo. Tam danes imamo seveda več ali manj električne te svetilke in tako naprej, ampak tudi tukaj je treba paziti, da imamo bodi si priklopljene zadeve, če zmanjka elektrike, potem spet prižgemo navadno kako svečo, da si malo posvetimo in razsvetlimo. Se spomnim lansko leto, kako je bila to ena lepa priložnost tudi za prebiranje knjige, ker če ne, človek si vzame le malo časa tudi vmes za take stvari, ampak dobro. In seveda tudi te naše elektronske naprave, ki morajo biti po nekem času priklopljene v vir energije, zato da bi se napolnile in da ne bi se sprazene, da bi jih lahko uporabljali. Torej, tudi tukaj imamo tako povabilo, da nam ne sme zmanjkati goriva. Moramo torej svetiti, to je tisto, kar je naša dolžnost. Temu smo povabljeni, pa ne samo o božičnih praznikih, ne samo, ko praznujemo svečnico, ne samo, ko imamo sveče tudi zato, da prejmemo blagoslov svetega Blaža, da bi bili varni pred boleznimi grla in vsakim zlom, kot lepo pravi ta molitev blagoslovna, ko prejemamo. Ampak to pomeni delati dobra dela, biti na tej poti popolnosti, poti svetosti. Slišali smo v tem drugem berilu, ki je iz 13. poglavja apostola Pavla Korinčanom, prvega seveda pisma Korinčanom, kjer nam pravi o tej popolni ljubezni, ki ljudje seveda kot taki je še nimamo. Imamo seveda v sebi vtisneno to podobo popolne ljubezni, ampak po drugi strani stvarjeni smo po podobi in sličnosti Boga. Imamo to sličnost, ki jo moramo pa doseči. To je pa ta pot popolnosti, da se izpopolnjujemo v tej ljubezni, da bo res taka, kot nam piše apostol Pavel, da bo potrpežljiva, dobrotljiva, da ne bo nevoščljiva, da se ne bo ponašala, se ne bo napihovala in kar je še naprej. In seveda, da bo to neminljiva ljubezen, kot zaključi to zadevo. Neminljiva. Samo Božja ljubezen je tista, ki je neminljiva. Vse tiste naše ljubezni, take in drugačne, kot jih lahko imamo ljudje, so seveda minljive. In mi se moramo, kot smo dejali prej, lepo uklopiti v to Božjo ljubezen, da bi lahko med sabo se res imeli potem radi tako, kot je to potrebno. Z neko popolno ljubeznjo, najprej seveda, da bomo ljubili Boga s popolno ljubeznjo, zato ker si On tako zasluži, in da bomo čim popolneje tudi ljubili svojega bližnjega, ne iz nekega koristoljubja in podobnih stvari, kot imamo dan danes veliko tega, da stvari in ljudi
samo izkoriščamo, uporabljamo, izrabljamo in tako naprej, ampak da jih bomo imeli radi in da se bomo imeli radi zaradi nas samih in zaradi njih samih. Tako je s temi stvarmi. Torej, naj svetijo, tako kot je potrebno, te naše svetilke, tako naj sveti naša luč, da bodo ljudje videli naša dobra dela, torej, da bodo videli naše življenje, ki se trudi biti po Božjih zapovedih, ampak iz ljubezni seveda, ne iz neke prisile in tako naprej. In da bodo potem tudi drugi sledili temu svetlemu zgledu, kot temu rečemo, tej luči, in prišli do tega, da bodo tudi oni slavili našega Gospoda, ki je v nebesih. Amen.